je to syndikát? Víš, kde ty si ještě máme premékna za to? Živa. Moje jméno je Clemens Lakonia. In u filmu Kapa igram policaja. Kot mož postave prosim, da izstopite iz svojih domov, vstopite v vaše vozila in se odpeljete do kinodvorane. Izstopite iz avta, vstopite v kinodvorano in si pač ogledate ta film.